In zdaj eni ljudje so ful jezni na najo, jaz sem tako rekel, opravičeno ne razumejo najnega življenja, oziroma ne razumejo našega življenja, ne na... So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Ljudiki, dobro jutro, dober dan, se ni dobro jutro, dober dan, ampak isi dober dan, dober dan. Danes pa spet nekaj gremo, lete kakaj headshot bom srečala, holy shish. Sanja me headshotnila. Ja, in ka... Na zdraje. Hvala. In kam gremo zdaj, šivamo mi lepo spet v Maribor, tako vedno mi spet vse posod nekam vedno hodimo. Se spomnite, oziroma koliko vi spremljate vloge, ne, vedno ko vidite tu proti šajbi, ali kak bi temu rekel, za nam kazo vrej šajbe, za tega, ker je malo umazana, ampak dobro, zadi tamle vidite, ni balkona, ne, ampak je balkon, tu ni navadna okna, to je mišljeno za balkon. To bi naj bil balkon, vse je balkon, tam zadi je plošča, oziroma, ampak ni dokončana. Zakaj ni dokončana? 2 leti se že spravljamo to delati, pa nikoli ni bilo cajta, pol korona nas je zjebala, pol pa še narati vmej svali, pol se še pa vse skup prestavi. Letos pa pa rekla, gremo zrihtati, zdajle spomladi, obvezno moramo iti najprej plošice kupiti, vse bo zanimati za ograjo in gremo v trgovino. Polo pa loščice prvo iskati, da bomo lahko to sploh hudli gor, ne? Ker zdaj je sami beton. Sam beton. Glika smo zdaj prišla pred trgovinico. Pred kučico. Tak, da gremo zdaj kupiti. A pločico gremo zdaj poiskati. In zdaj je novo isti feeling, tako kot je pred 2 letoma, ko smo hodila. Jaz sva toliko bila pred trgovina, da sva jih že mrzila. Si vsaki den sva hodila, pa ko smo iskali materiale, kak bomo delali, kak bomo imela na drugi hiši. Te bi naj lahko Bauhaus sponzoriral. Zdaj tudi lahko. Pa smo spet med ploščicami. Spet Sanja zapravila plačo za ploščice. Ko bomo spet kredit vzela za ploščice, vrdamo ne. Tako smo te mogla. Ja, gledaj. Matej vzela kakaj take, ne? Zdaj, Kristjan je gledal, da so odporne proti zmrzali, ne? Ja. So meni je pa bolj debelina, varno. No dobro, nikaj takega, verjetno bomo vzela. Ja. Gleda se za kak, ker so za 2 evra bolj poceni ali za tega, ker so te lepše? Ne, kaj so barvami, pa še če povejte, pač če ste videli one prejšnje, ne, so bolj medle barve, pa bolj flekaste, zgleda kot da je sprana barva, ne, te so pa bolj močne, bolj šarp, bolj te zbodejo. Ok, recimo, da te bolj zbodejo. Dobro, ker rabimo ploščice, da te bolj zbodejo. Predvsem to, a tudi pa ne nas bodejo, tudi ne napiknejo. Ne, tudi so tako, grem mimo, nothing special. Pa če meni pa glih tu tako, je taka pešna, tako se mi zdi, da bomo glih v fasadi bi šlo to skup. Zdaj smo še pa prišla med luči, zdaj pa tukaj izbire je, da... Ja, izbire, ampak mi dva bi pa rada imela glih tisto luč, ko je Nina zalogina. So samo najene, ni? Vse ostale so samo najene, ni. Samo problem je pa tudi, da cena, ne? Pa droge pa tudi nečemo kupiti, ker tukaj nara pa ne imamo. Da se bomo špilali pa nara vn metali za obično luč, ko jo bomo na balkoni večer prežgali. Tako, ljudiki, mi smo zdaj na zelo avto prišla. Ko ste, januari? Zdaj sem se pa namatral, tako še nisem namatral. Sam sem mogel vse ploščice zložiti. Gor na Vauzeka. T-shirt. Pa je trening. Pa dul iz Vauzeka. Pa zelo tako bram. Zdaj smo v kut tank, se mi zdi, da avto bolj ravno gre. Ker prej smo 2 suheca bila notri, Zdaj avto, ker bolj ravno gre, ne? Ko je na fejlan. Šivama zdaj mi dva, zdaj po toliko dela, ko je Kiki opravo, pa Sanja. Zdaj smo si eno pijačo zaslužila, zdaj pa moramo iti nekam se ga zapit. Na neko kavico, da kofeina dobima, pa je dal. Pir, Sanja pa sokeca, pa je že tortico zmazala, preko je dobila. Skok na drugi dan, dobro jutro, dober dan. Kje sva zdaj mi dva? Odnevni. Odnevni, kaj pa delava mi odnevni? Spančka slika, se ni tu več v teme. Aha, ni več tu teme, ja, samo mi sva, mi z mamici sva gledala včeraj televizijo in sva se tak kozi nastavila, tule v dnevni sva gledala in sva zaspala pred filmom. Kaj boš mami rekla na to? Potrjujem besede. Film je bil tak dober, da sva kar zaspala. Ti si pa malo bubani, ne? Ja. Kaj si bubani? Si fejs bubani? Ne. Nisi? Ne. Pa malo, si tak cinko. Nisi. Vročino imaš. Tak vročino imaš, povedi, imaš čino.
čino, imaš, vrlo čino. Ja. Mi lahko poveš, kaj je zdaj naslednji najin korak, se spraviti ven, pa gremo, kva bomo naredili. Kafe? Ja, kafe spila. Boš ti skuhal, ne? Ne. Vse drugače, če nam je skuhal, tak nam je kafeja pila. Ja, veš, da. Jaz naredim takega specialnega, dobrega, v nulo. Jaz sem dobrega, res. Si se skobasal tule zdaj gore, ali? Fajn. Zalava kavica v polnem teki. Bodi se dokumentira, kako pa pao, ker se to zgodi tak dvakrat na leto. Zdaj ne vem, kako vi delate kavice, ampak Kiki vedno počaka, da je voda zavreje. Vse skup v gasnem dul, pa pa notri dam kafe, pa lepo premiksam. To, Kiki pa nikoli ne daš para za kavico. Aaaaaa, zjutraj te malo tako rukne, da te vaše kar na dvaj noge. Za Kikija, za mamico, pa svečko bomo prežgali seveda. Svečko prežgemo malo je mutava, zatega, ker Liam pa Lukas. Mutava je, je rekel mutava. Liam pa Lukas, jo vedno drackata, ne? Meeej! In je že cela boga. To bi najdešala svečka, ko bi najdešala po vrtnicah, ampak dobešem sva grotala, kak vrtnice šijo. Kak nisi po vrtnicah grotala, če sem ti cel kup kupil za Valentinovo? Ja, samo za sveča ne viši, tako. A ja, dobro. Banka. Iiii, kak lepo! Dve kavici na mizici z šalčkom mlekeca, ne? Tri kavice. Ja, torej tri kavice na nek način, pa najboljša kavica. Na svetu. Mami ima kavico, mami ima kavico, a ti ima kavico, jaz imam mleko. Zdaj pa, ludeki, vam nekaj povem. Še mojo plat zgodbe. Zdaj, koliko vete, kjer je nas skozi spremljate? Na Instagrami, na Facebooki, na TikToki. Sanja si je odprla OnlyFans. In zdaj eni ljudje so ful jezni na Najo. Jaz sem tako rekel, upravičeno ne razumejo najinega življenja, oziroma ne razumejo našega življenja, ne nas osebno poznajo, niti ne vejo, kak imamo mi dva za kamerami. Mislijo samo, da je to to, kaj vidite pač vsi vi. Ampak je še tu, vete kak vam dal sliko premerjavo. Evo, to je tista slika. To ti špiče gor, nas vi vidite, da vam odgovorim tudi še na vprašanja, kjer je dobivam ful volkov v DM-ah, mi je pišete, kaj ti Sanjo pri tem podpiraš? Ja, seveda da jo. Vse po moje, če jo ne bi podpiral, verjetno ne bi tega delala. Ni pa ona odprla OnlyFansa iz danes na jutri, tako na kateri pač mislite, da se midva nisma pogovorila. Midva sma se o tem pogovarjala že dve leti prej. Sanjin OnlyFans je bil odprt lansko leto. Torej, že eno leto ima OnlyFans. Ampak vedno sma se bala nekega odziva. Kaj bojo rekli drugi? Kaki odziv bo to prišel von? Po pa je Sanja rekla, fuck it, jaz to hočem delati, to je meni v veselje. Rada imam svoje telo, rada se slikam, zakaj te ne? Vadla sma se pa tudi pogovorila o tem, kak bi lahko to vplivalo na najne otroke. Da vam tak povem, tu je vse odvisno od vzgoje. Kak bo midva vzgojila od najne otroke? Kot pa vsi vete, mi snemamo že od rojstva obeh otrok. Oba dva sta že bila v planičkah, oziroma, ko se je rodil v bolnici, sem ga snemal. Ona dva sta rojena pred kamerami, ali kak bi temu rekel. To je čist drugačni svet otrok, kot pa ste ga navajeni vi. Jaz vam težko sploh obrazložim take stvari, ker pač tisti, kjer je pač nočete razumeti oziroma ne morete razumeti, vam ne morem spremeniti mnenja. Vsak svoje razmišlja, vsak ima svoje mnenje, tak da to je to. Zdaj pa je čisto vsakega odvisno, kdo nas bo sprejel, kdo nas ne bo sprejel. Vam pa moram povedati, da vi, ko ste najjači feni, ko nas spremljate tu na YouTube-u, ste najjače legende, mi dva lahko naredimo, kaj želima, v takem smislu, da ne škodujemo nobenemu, seveda, nas bote podpirali. To je najjači community, taki community si lahko vsak samo želi. Hvala, da nas podpirate, da smo lahko to, kaj smo. Seveda se pa najdejo ene zvezdice, take posebne, ko pol pišejo nesramne komentarje, pa se vete, kak je to pol dalje gre, ampak dobro, tisti ljudi niso sami seboj srečni, tak bom jaz se rekel. Hvala vam, ljudeki, fajn se imejte, Sanja pravi, tam je noter neki zadnji, veliko se smejte, uživajte, Kiki Family bomo enkrat na teden uploadali, zdaj ne vem, kjeri dan si še izbiramo, sredo, četrtek, petek, soboto, verjetno bo sobota, ampak uživajte, fajn se imejte in se vidimo v naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas pa rad, ajde, čao! So now, that I found what I was looking for, I'm shining a light.